Pozdravljeni vsi, ki ste se nam pridružili na prazniku petja najmlajših. Vsi, ki smo danes tukaj, smo priče in sooblikovalci prve območne revije vrtčevskih pevskih zborov. Današnjo prireditev je organiziral Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Pesnica ter Zveza kulturnih društev občin Kungota, Pesnica in Šentilj. Kar 109 otrok v petih pevskih zborčkih se bo predstavilo danes. Najmlajši pevci prihajate iz vrtcev občin Kungota, Pesnica in Šentilj. Z veseljem bomo poslušali, kaj ste nam pripravili, še posebej natančno pa vas bo poslušal gospod Franci Kovač, ki bo vašim zborovodkinjam po reviji povedal, kaj še vse lahko naredijo, da boste drugo leto lahko še lepše zapeli. Lepo pozdravljeni. In ker že komaj čakate, da nastopite, je najbolje, da kar začnemo. Prisluhnimo prvemu zborčku. Otroški pevski zbor Sončki vrtca Jarenina, osnovne šole Jarenina, bo zapel Kje je copatek, Žabja svadba in Če si slabe volje. Na kitari Franje Senčič, na kahonu Marko Knehtl, pri klavirju Klaudija Bevčar-Brdnik. Zborovodkinja Franje Senčič. Bye.
Sedaj pa na oder kličem otroški pevski zbor Murenčki, vrtca Sladki vrh in Zgornja Bilka osnovne šole Sladki vrh. Zapeli nam bodo Regiment po cesti grej, Poj z medoj in Petelinček. Pri klavirju Barbara Lešnik, zborovodkinja Rosvita Pučnik. Oh, hi, it's fine.
kot tretji se nam bo na odru pridružil otroški pevski zbor Mehurčki vrtca pri osnovni šoli Kungota, enota Spodnja Kungota. Slišali bomo pesmi Strašilo, Cicibani in Potoček ter Balonček in Sonček. Pri klavirju Julija Kunova, zborovodkinja Marija Klobasa. Komaj čakamo, da pride na oder otroški pevski zbor Mavrica vrtca Šentilj osnovne šole Rudolfa Maistra Šentilj. Zapeli bodo pesmi Pomladna, Miška in Marko skače. Na kitari Ksenija Breg, zborovodkinja Nataša Šoper. Na polju rožice cveto, na drevju
Še en zborček se nam bo predstavil in to je otroški pevski zbor vrtca pri osnovni šoli Kungota, enota Zgornja Kungota. Slišali bomo skladbice, ko spet naletava bil sneg, tri čebele in muca na klavir igra. Pri klavirju Julija Kunova, zborovodkinji Vida Grušovnik in Barbara Marhold. Thank you.
pa smo pri koncu. Danes smo bili priča predstavitvi najmlajših. Vsem, ki skrbite, da pesem ne bo zamrla, želim še veliko ustvarjalnih užitkov ob delu z otroki, s temi malimi, neobdelanimi diamanti. Zavedajte se, da opravljate neprecenljivo poslanstvo. Otroci so nam polepšali dopoldne in nas napolnili z dobro voljo. Hvala vsem nastopajočim in vam, drago občinstvo, za vse aplavze. Želim vam lep preostanek dneva in se veselim srečanja prihodnje leto. Z vami sem bila Janja Kraner. Prijeten dan želim. Srečno!